Zmagovalec šestih ruskih predsedniških volitev je nekdanji premier in dvakratni predsednik Vladimir Putin, ki je po izidu sporednih volitev Fundacije za javno mnenje prijel 59,3% glasov, kar seveda pomeni zmago že v prvem krogu. Svoj tretji predsedniški in svoj prvi šestletni mandat bo menda začel s hodom na manežni ploščadi v Moskvi, kjer ga že nestrpno pričakuje več kot 100 tisoč privržencev. Trg je le lučaj oddaljen od Kremlja, v katerem utegne ostati vse do leta 2024. Uradni izidi bodo znani v ponedeljek, se pa zagotovo ne bodo kaj bistveno razlikovali od danes objavljenih. Volilni dan je sicer minil brez večjih incidentov, vendar skoraj da v ozračju izrednih razmer. Pred slabima dvema urama sem se sprehodila skozi središče mesta, kjer je polno vojaških in policijskih vozil ter vojakov in policistov in se je pravzaprav znašla v popolni blokadi. Dostop do poslopja osrednje volilne komisije je zaprt. Očitno so se na osrednji volilni komisiji precej resneje ukvarjali z možnostjo povolilnih protestov, ki jih opozicija sicer napoveduje šele za ponedeljek, kot pa z obtožbami o množičnih volilnih prevarah. Sami so jih našteli samo 89, neodvisne organizacije za spremljanje volitev pa kar med 3 in 4 tisoč. Največkrat omenjajo manipulativno polnjenje volilnih skrinic in tako imenovani vrtiljak, ko avtobusi uslužbence državnih ustanov vozijo od volišča do volišča, ker morajo vsakeč znova glasovati v narekovajih za pravega kandidata. Omenjene tehnologije naj bi preizkusili že na parlamentarnih volitvah decembra lani, ki so jim sledile najbolj množične opozicijske demonstracije v samostojni Rusiji, ki se bodo kot vse kaže nadaljevale tudi v prihodnje. Torej po teh volitvah se v Rusiji obeta precej negotovo obdobje.